tako ste se mi izkazali. Ja. Ja sem v redu, če sem jaz, ne vem, v službi pijan. Gledajte, zdaj vas bom snemal. Ker tole mi je romečkan čudovno se skupi. Koga je to čudno? Domen Merve tukaj. Gospod se mi je izkazal za policista v civilu. Obnaša se pa zelo vinjeno. Je tole men zložal, ampak mislim, da nimate brne podlage, da ste bi sploh ustavili tukaj. Sploh pa ne v takem stavi, ko ste. Kakšen stanje? A ste kaj pil, gospod, danes? Ne. Ne. A ste včeraj, pred pol ure? Pa mislim, da tudi vaš kolega ni glih ravno trezen, no. Pa sedi za volanom. Prvšek pomislil. Ok. Notr sedi še kolega, nekaj mi preverja dokumente. Pa te to ni ravno trezen stopil iz vozila ven. Me zanima, če bo še enkrat pred kamero. Mislim, da pa... Ne, v končni fazi. Še s nekom govori, pobira podatke. Mislim, da sta pa gospoda tako v stanju, ko kamor ne pelje. Ja, kakšno stanje? Ja, gospod, glede to, da jaz od kolega hodim, pri katerem sem spil dva kozarca vina, ja, pa sem trezen, ja... Aha, pa tem priznate, da ste nekaj spil. Ker vi ste rekel, da mene ne zanima, koliko sem spil. Ja, pa ne bi. Kolegu sem že objasnil, da se mi zdi vinjan in izredno izkazuje to, a ste vi tudi mogoče kaj spil danes? Počakal boste, da svoje naredijo. No možda, seveda bom počakal, z veselje. Takole to zgleda. Naši policisti oziroma kriminalisti v civilu očitno vozijo in hodijo okoli vidi.